nekdo je zapisal anonimno ovadbo ali pa anonimko glede parkirišč mestne občine, češ da parkira kriminaliste. Spet župan. Ali vi resno mislite, da se župan ukvarja s tem, kdo naj parkira na dvorišču občine? Jaz za sebe vem, da imam veliko dosti bolj pametnega dela, da imamo za to strokovne službe, ki za to sprejemajo odločitve in seveda ni dobene vzročne zveze z mano ali z bilo katerim mojim sodelavcem, ki je neposredno z mano povezan.